Ja, malo prehiter sem šel in sem pa v bistvu tudi prvo vožnjo zaključil takole v pesku. A nima veze, vse zgodi. Čau. Evo, nov teden. Vse po starem, jaz sem glih fertik. Smo imeli kar gužbo, moram reči. No, ampak da se vrnemo malo nazaj na soboto na Vrhnin. Na Vrhnin? Na noč na Vrhniki pa to. Ful je bilo dober. Ful veliko ljudi. Nastopajoči pa to itak da best. Evo, tlele en posnetek. Izpod odra. Ognjemet je bil ful lep. Ej, jedne, ej, mogoče pa obeni čem. Še za 2 milijona. Najbolj pomembno pa, da je vreme zdrav. Nalepke sem tudi vse razstalal, tako da super. Zdaj mi jih je dokončno čist zmanjkal. Vidim pa, glede na to, da me da sprašujete, kdaj bo spet nova pošiljka, bomo probali zrihtati, da bo čim prej. Ej, a bi ti en priboljšek, a? Peva iskat. Bi, ja? Da vidimo, če ti bo ratel tlele gor ga dobit. Ja. Ja, bravo, bravo! Ta vikend bomo pa spet dirkali. Spet imamo dirko za Euro Twingo pokal in to v Sloveniji na dirkališču Gaj. Videl sem, da ste me sprašvali, če se bo dal dirko pogledat. To še nisem čist zihar, ker se še ne ve, a bo dirka odprta za gledalce, ali ne. Ne me sprašvati, zakaj je tako, da je dirka zaprta za javnost, ker ne bi vedel. Tako da glede na to, da imamo ta vikend dirko, ne, si moram pa zdaj na računalniku pogledati lanski posnetek od dirke, da malo linije potreniram, pa tako sicer na računalniku, ampak boljš kot nič pa je. No, tole je posnetek moje sploh prve vožnje na Gaju. Lansko leto glih je ne tak cajt, kakor je zdaj. Tudi, to je bila sploh prva vožnja. Ja, malo prehiter sem šel in sem pa v bistvu tudi prvo vožnjo zaključil takole v pesku. A nima veze, vse zgodi. Itak je pesek ob progah je pa tok gost, kar je prav, ne, da če ti v bistvu zletiš iz proge, da te v bistvu ta pesek ostal, da ne zletiš kaj v ograjo, ampak da te pesek ostal, ne. Sam je problem, kad te pesek ostal, pa tudi spelat ne moraš ven. Tako da ni šans vam prijeti, tako da mora pol velika prijeti, pa te vam potegne. Zdaj, a mi Gaj proga leži ali ne? Kar se rezultatov tiče, bi rekel, da ja, ne. Prvo dirko na tem dirkališču, ki smo imeli sploh v Twingo pokalu, sem zaključil na tretjem mestu. Drugo pa se mi zdi pol na petem, ker smo imeli ene probleme, tako da na petem. Drugo dirko, ker lansko leto smo imeli dve dirke, ker je bila pol okoli septembra, sem zaključil, pa se mi zdi na okoli, tist prvo sem bil kar slab, sem zaključil na okoli desetem mestu, zaradi tega, ker sem v prvem krogu probabil prehiteti za tretje mesto oziroma za drugo mesto, pa sem udaril so tekmovalca in me odnesel na pesek. Tako da sem pol me pa še en sta tekmovalc zadel in me je pol šipo razbol in sem ful zaostal, tako da sem končal na okoli desetem mestu. Pol drugo dirko, pa zadnjo leto lansko na Gaju sem zaključil pa na drugem mestu. Tako da kar v redu. Zadnja dirka je pa vlog številka 2, oziroma od številke 1 do številke 3, tako da če vas zanima, si greste lahko to pogledat. Kar se pa tiče tako, če mi proga Gaj ustreza nerezultatsko, bom pa tako rekel, no mi pa tudi ne. Ja, no, pač fajn je to, no, lih to, ker se na proge ful dogaja, kratke ravnine, ful ovinko, ful imaš zadelat. Na sami dirki skos so ene borbe, pa zaletavanja, pa tako je treba paziti. Kar mi pa ni toliko všeč, je pa to, ker ni toliko prehitevan, ker je ozka proga, kratke ravnine in je zelo težko prehiteti. Drugač pa kar se tako tiče proge Gaj, je pa super, nimam kaj reči. Edin pač, meni osebno bolj ležijo proge z dolgimi pa hitrimi ovinki, ampak vse bo dogajalo zihar. Kako pa je tlele bilo? Se sploh kaj vidi? Tle se že nekaj kadi, kaj tlele je na pesek šel. A malo me je zanesel, ja.
Pa pa malo čez bankino, malo na pesek. En mesec sem zgubil, kakor se vidi. Vse vidi se, nekaj se, sem bolj slab. Ne morem pa posnetka dati v vlog, da bi si ga lahko normalno pogledal, zaradi tega, ker mi je disk crknul, ne. Tako da zdaj gledam tega na Facebooku. Tako da en pa si tole malo tkole pogledam, da malo osvežim znanja. O, tlej je lepa nesreča, in da ja, da malo osvežim spomin linij pa tega, tako da. Tlej je spet nesreča. Tako da bom palka pridemo v petek, je, v petek se po moje še ne bo nič dogajal. Pol v soboto bomo začeli z vožnjami, saj lani je bilo tako, ker ni še urnika izdan, tako da ne vem. Pol, ko pridemo avto, da sam gasa. Tako da že komi čakamo vikend, da bomo spet malo podirkali, ker zdaj smo imeli neke pauze, koliko je bilo. Pa pa pogledati. 18. maja, tako da, evo, danes smo 18. Lih en mesec smo imeli pauze. Bo pa ta dirka zdaj le nagajal zadnja pred poletnim premorom, ali kako bi rekel. Dopustom. Tako da ja, je zdaj nagajal ta vikend, pol pa do začetka avgusta nijemo nič. Tako da bo julij kar težak za zdržati. Ampak se bomo pa na morju, se bo tudi lušati. Kva fuzbol? Drgat sva pa ta teden sama doma z atitem carja. Ko so šle punce v London, tja še pogledat. No, si tlele mati posnala en posnetek. Iz salona. Ja, se je tja še spremljala. A res, kaj? Evo Tomaš, lep pozdrav iz Raša, kjer se mami razvaja. Takole, poglej, kakšen salon imajo. Sestrca svojo. Evo. Tlele je teja, ki se baše. Tak. Belgijsko pivo. Tam mora biti tak, da se to dogaja pol.